ste me povabili ob 30-letnici izbrisa, ne bi kaj več o tej zgodbi povedal. Takrat se ni bilo niti časa, predvsem pa se namenoma nisem hotel spuščati v to, da bi ob tej priložnosti razlagal še tisto bolj temno plat celega dogajanja na naši strani, to se pravi razna o nesoglasjih, sporih v raznih strujah našega gibanja, bi rekel, teh, ki smo se borili za popravo krivic izbrisanih, ne. Žal je pa zdaj v enem nastopu kasneje, ki ste ga snemali, prišlo do nečesa, česar pa nisem mogel pričakovati in moram zdaj na to reagirati. Namreč vedel sem seveda že vseh teh 20 let, ker se je to dogajalo, da v enem, bi rekel, bolj ekstremnem delu tega našega gibanja so bili tudi nekateri, samo nekateri, ne, ki so, bi rekel, tudi mene osebno prav sovražili zaradi tega, ker sem se zavzemal skozi za, bi rekel, pošteno pravno pot urejanja teh zadev, ker sem mislil in še vedno mislim, da je ta edina, ki bi lahko pripeljala do rezultata, in delno je, ampak žal zelo slabo, ne. No, na te, bi rekel, torej to sovraštvo je šlo pri nekaterih ekstremistih tako daleč, ne, da so mi tudi javno potem že ali pa poljavno očitali, da sem agent notranjega ministrstva, sovražnik izbrisanih, fašist in tako dalje in tako dalje. To smo sproti razčiščevali, nisem si pa mogel misliti, da bi v tem delu našega gibanja, recimo, ne, ali teh, kdo šel lahko tako daleč, da bi si izmislil eno tako, bi rekel, podlo in popolnoma nesmiselno, bedasto laž, kot je pa verjela ena od vaših tudi sodelavk pri teh spominih na dogajanja, konkretno gospa Lipovec Čebron, ki je v svojem nastopu, hvala Bogu, da je to naredila, da je to laž, ki je bila skrita med njimi, do mene nikoli ni prišla 17 let, ne, ali koliko, leta 2005, da jo je zdaj javno povedala in mi dala s tem prvič priložnost, da na to odgovorim. Torej, če kdo tega ni gledal, njenega nastopa, sem si zapisal, kaj je bilo o tem rečeno, da ko so se zbirali kandidati zainteresirani za to, da bi šli s tožbo s svojimi primeri v Strasbourg pod pravnim vodstvom in zastopstvom uglednih italijanskih odvetnikov, je ta gospa rekla zadnjič tole, da sem pa jaz, krivic, hotel to tožbo preprečiti in da sem zato, ko je, ker eden od teh zainteresiranih in tudi glavni zmagovalec na koncu cele te zgodbe je bil Ali Beriša, zdaj pokojni, da sem torej jaz Aliju Beriši vzel njegove dokumente, da
on ne bi mogel s temi dokumenti iti v Strasbourg, zastopati svoj primer, in da je potem moral on ali Berisha meni krivicu te dokumente ukrasti, da smo jih lahko potem poslali v Strasbourg. Torej, mislim, kaj se je pa v resnici zgodilo? Šel sem pogledat še dokumente nazaj. To je bil sestanek 11. novembra 2005. Velik zbor velikega števila zainteresiranih izbrisanih in italijanski advokati so tudi prišli. Takrat mislim, da je bila samo ena, Alessandra Ballerini iz Benetk, drugače pa to vodil predvsem odvetnik Sakucci kot največji strokovnjak, res velik strokovnjak za te zadeve. No, in na ta sestanek, prvi sestanek zainteresiranih in teh italijanskih advokatov v Ljubljani, sem šel tudi jaz, sem se ga hotel udeležiti, da bi povedal in svoje pomisleke, kakšne nevarnosti vidim na tej poti, in seveda, da bi pomagal, kolikor se da. To mi je bilo fizično preprečeno, s fizičnim napadom na mene. V dvorano torej nisem mogel, pred dvorano je pa bil gospod Roberto Pignoni, Italijan, ne odvetnik, ampak eden od te ekipe, ki se je izredno potrudila, da je že prej in potem zbirala vse te dokumente in tako dalje. In potem sva midva s Pignonijem 2 uri o tem pred dvorano se pogovarjala, on je imel filmsko ekipo, kamero, snemal, kar sem jaz, torej mislim, da je 2 ure to trajalo. Ko se je to končalo, ta najin pogovor, ki je sneman bil, pa nikoli mi ga niso hoteli pokazati kasneje, ker bom kasneje povedal, zakaj. Ko se je potem ta sestanek končal, sem jaz poiskal to italijansko odvetnico, zvečer istega dne, sestanek je bil popoldne, in sva se dogovorila, da ji jaz izročim oziroma njenim sodelavcem v Ljubljani vse dokumente, ki sem jih imel iz mnogih postopkov, ki sem jih vodil za Alija Berisho, da bi jih oni lahko kot podkrepitev te tožbe, konkretno za Alija Berisho, dali. Zdaj, točno se ne spomnim, ali sem jaz en del teh dokumentov imel takrat že s seboj in sem jih dal takoj, ali pa naslednji dan, ne več ne, ampak sodelavcem, verjetno Mirovnega inštituta ali ne vem, čigavi točno so bili, ki so potem organizirali prevajanje teh dokumentov za Italijane in za Strasbourg, in potem so mi jih seveda vrnili in vsi ti dokumenti so bili ves čas pri meni, nobenega kraje iz moje strani ali pa iz Alijeve strani seveda ni moglo biti. Vsi ti dokumenti so bili ves čas pri meni, jaz sem jih takoj dal italijanskim tem odvetnikom, tudi kasneje še z njimi sodeloval med potekom tega večletnega procesa, ki je trajal od leta 5, ko se je začel, do leta 10, do prve stopnje in tako dalje. Skratka, to je ta, bi rekel, zgodba, ki, bi rekel, težko verjamem, da bi kdo lahko verjel, ampak vidite, se je to zgodilo. No, to o tem smešnem
v bistvu pa podlem očitku, ne, da sem jaz neke dokumente ali kradel in on meni in podobne neumnosti. Ne. Zdaj, bolj bi rekel za vas kot zgodovinarje, ne, ki to žalostno za izbrisane in za Slovenijo žalostno zgodbo obravnavate, so pa seveda očitno še vedno obstoječi nesporazumi ali pa nerazumevanja tega, kaj se je v Strasbourgu potem na sodišču dogajalo, kakšni so bili rezultati in tako naprej. Prej sem že omenil, da sem jaz v tistem, mislim, da 2-urnem snemanem pogovoru z gospodom Pignonijem, mislim, da v angleščini, natančno razložil, kakšne pomisleke jaz imam, in seveda tukaj je tudi gospa Lipovec Šebron, ki je o tem govorila, ima tudi očitno kot nepravnica popolnoma napačne predstave o tem, ko je rekla, da ko so pripravljali to akcijo, seveda sijajno, ne, po zamisli in po izvedbi, ko so pripravljali to akcijo, da noben odvetnik v Sloveniji ni hotel tega zagrabiti, da bi on pripravil tožbo v Strasbourg in da so zato dobili preko Pignonija te odlične italijanske odvetnike. Ne. Pri tem je napačno, ker pač ne poznate pravne problematike, rekla, da so vsi ti odvetniki zavrnili sodelovanje, med drugim tudi zato, češ da je zadeva zastarana in da je isto rekel tudi krivic. Ne. Torej, kaj so rekli odvetniki, ne vem, ker nisem bil zraven, ne. Za sebe pa seveda dobro vem, ne, da, in to je gotovo tudi v tistem snemanem prispevku, pogovoru, da sem jaz takrat lahko rekel samo ne, da odsvetujem tožbo v Strasbourg zato, ker je prepozna, ker da bi bila stvar zastarana, ampak obratno, ker je prezgodnja. Ne. Zakaj prezgodnja? Ker strogo pravilo, za katerega do takrat jaz nisem poznal izjeme in očitno tudi drugi odvetniki v Sloveniji ne, je bilo, da v Strasbourg lahko greš šele, ko je do kraja izčrpana domača pravna pot. To pa pomeni, namreč v individualnih primerih, ko je nekdo individualno prizadet, mora skozi vse stopničke upravne, sodne, na koncu do ustavnega sodišča v svoji individualni zadevi. Nobene take tam mi seveda še nismo imeli, nismo tako daleč prišli, šele potem greš lahko v Strasbourg. In pomembna, bi rekel, inovacija oziroma prispevek k temu je bil nedvomno od italijanskih odvetnikov, ker ta, zlasti doktor Sakucci, ki je vodil to zadevo, ne, je pa uspel že v nekem, do neke mere podobnem primeru iz neke druge države in je poznal pot, kako se pa lahko pride do Strasbourga tudi preden je izčrpana domača pravna pot. Kratko rečeno, na podlagi stališča Evropskega sodišča, da pa se lahko spregleda tisti siceršnji pogoj poprejšnje izčrpanosti domače pravne poti v primeru, kadar se dokaže in sodišče to ugotovi, da bi bila, ali da je bila, ali da bi bila tista še možna domača pravna pot neučinkovita in češ ne bomo čakali, bomo takoj. In na tej podlagi
ki je mi nismo, jaz jo nisem poznal, ne, očitno tudi drugi v Sloveniji takrat ne, pač pa doktor Sakucci, mu je uspelo s to tožbo takrat v imenu 11 izbranih primerov izbrisanih prodreti, torej vendarle prodreti do Strasbourga, da ni bil zavrnjen. Bila je njegova tožba sicer v 3/4 postavk zavrnjena, ne, kot nesprejemljiva, ampak v 1/4 recimo je pa vendarle bila sprejeta. Ne. Glede tega, kaj bi lahko dosegli v Strasbourgu, sem pa jaz imel že takrat tiste pomisleke, ki so se potem žal s sodbo leta 2010 izkazali za upravičene. Namreč, da po tej poti, zato sem bil skeptičen do tega, ne, mi itak v Strasbourgu ne moremo doseči nič več, kot smo že dosegli leta 1999 in leta 2003 na domačem ustavnem sodišču. Ne. To je bilo ugotovitev, da je bilo to vse skupaj nezakonito, zahtevo za vrnitev odvzetega dovoljenja za bivanje in tako dalje. In to, ne pa nobenih odškodnin. Ne. Ustavno sodišče o tem ni hotelo slišati, politika sploh ne. In žal se je točno to ponovilo s prvo sodbo Evropskega sodišča leta 2010. Leta 2005 se je začelo, leta 2010 je prišlo do te sodbe, soglasne. Senat sedmerice soglasno je odločil, da zadošča, da je seveda to vse narobe, kar je že ustavno sodišče ugotovilo, ne, nezakonito in tako naprej, kršitve človekovih pravic, ne, vendar kot bi rekel poprava te krivice zadošča vrnitev statusa. Ne, tistega nobenih odškodnin. Ne. No, zdaj ne vem, ne spomnim se, ker nisem imel časa pogledati, ali sem vam jaz zadnjič ta del zgodbe že razložil, bom na kratko za vsak slučaj ponovil. Ne. Ko je prišla poleti, mislim, da je bilo junija ali kdaj, ta prva sodba Evropskega sodišča do nas, so bili vsi ti, ki so jo inicirali, navdušeni, da smo zmagali. Ne? In so mene debelo gledali, ko sem rekel, ja, dajte malo bolj pogledati, mi nismo zmagali, mi smo izgubili v bistvu. Zakaj? Ker ta sodba se sicer lepo bere, ne? Priznava, da je bilo vse narobe, ampak vse to vemo že od našega ustavnega sodišča, to je nič novega. Ne? Tam, kjer bi bilo treba pa preboj narediti, to se pravi, da pa je država dolžna tudi odškodnine plačati, tam je pa Evropsko sodišče reklo ne. Ne? Dovolj je, da ste dobili papir. Ne? Da so vam vrnili to, kar so vam vzeli, češ moralna satisfakcija, ne? Nobene odškodnine. Ne? Imeli smo sestanke potem med seboj, tudi z Sakuccijem, tudi on tega ni razumel oziroma hotel priznati, ne, ker sem jaz jim stalno večkrat tudi pismeno predlagal, dajmo mi izkoristiti možnost, da zahtevamo, da o tej zadevi ponovno odloča veliki senat Evropskega sodišča, to je nekakšna druga inštanca. Mali senat sedmerice je izdal to sodbo leta 2010, ne? In po eni zelo zapleteni poti je izjemoma možno priti do velikega senata, ki ponovno o stvari odloča. Ne? Torej, naši so bili vsi proti, smo zmagali. Ne? In pač mojih predlogov so bili vsi, sem bil edini, ki sem se za to zavzemal. Na kar se je zgodil pa
čudež, paradoks, ali ne vem kaj, to sem verjetno že zadnjič omenil, pa v članku napisal že v delu, ne, da se je pa proti tej prvi sodbi, ne, pa pritožila, če temu po domače tako rečemo, torej zahtevala, da gre stvar na veliki senat, vlada slovenska, Pahorjeva vlada takrat, ne, ki je v bistvu zmagala, ne, ker je dobila praktično, ni dobila, torej razen neke malenkosti v eni malo pomembni točki bi vlada slovenska na podlagi te prve sodbe morala tista dovoljenja za nazaj malo hitreje izdati, kot bi po odločbi Ustavnega sodišča morala nekaj podobnega, ne. In jaz sem to že napisal v tistem članku ob 30-letnici pa še kje druge, ne, da je, bi rekel, tukaj nas izbrisane njihove podpornike rešila, ne vem, neumnost, domišljavost ali kaj Pahorjeve vlade, ne, ki ni bila zadovoljna s tem, kar je dobila že, ampak je hotela še tisto malenkost več, je proti tistemu se pritožila, ne. In moram priznati, da tudi jaz takrat nisem vedel, ne, najbrž tudi drugi ne, pravniki, nepravniki še manj, da v Strasbourgu seveda pa ne velja tisto pravilo, ki smo ga sicer pravniki vajeni, da če se od dveh strani v sporu samo ena pritoži, ne, zoper neko sodbo, s katero ni zadovoljna, da potem višja inštanca ne more v njeno škodo odločiti, ne. Temu se reče po pravniško prepoved reformacije in peius, to se pravi, če si samo ti pritožil, pa zgubiš pol, ne, ampak ne moreš pa priti na slabše. Tukaj se je pa zgodilo ravno to, ne, da je vlada, ki je hotela doseči več, ne, neko nepomembno malenkost več, ne, je propadla s tem v Strasbourgu, seveda tega ni dobila, ampak nasprotno, ne, tista ključna točka, ki je bila katastrofalna za izbrisane, ne, se pravi nobenih odškodnin, soglasno sprejeta na prvem 7-članskem senatu, je na velikem senatu 17-terice, ne, bilo ravno nasprotno, ne. In šele takrat, leta 2012 je to bilo, ne, torej po 2 letih in dopolnjeno potem še z eno sodbo leta 2013 velikega senata, je pa senat ukazal s tako zvano pilotno sodbo Sloveniji, da pa mora izplačati odškodnine in za 6 od tistih prvotno 11 je že Strasbourško sodišče, veliki senat, že sam odločil, kolikšna odškodnina jim pripada, ne. No, in tle pa, tukaj pride pa zdaj potem do tiste tretje sramote za Slovenijo, ne, da je pa izigrala tudi to sodbo velikega senata, ki je priznal vsem minimalno po 250 evrov na mesec, to sem najbrž že zadnjič povedal, no pa ni treba, da to ponavljam, Slovenija pa tistih sramotnih 50 in tako dalje, ne. Tako da, mislim, to je kratko rečeno bistvo te zgodbe, mislim, da veste, o tem bi lahko govorili še ure in ure in morda še bomo, zlasti bi rekel za eno resno, pravno in zgodovinsko analizo tega, kar je bilo, upam, da bo še čas, ne, in da bomo potem tudi v kakšne podrobnosti še lahko šli.